ekipa podaja na levo stran priložnost za povišanje vodstva in žoga je v mreži. Sezona ženske nogometne lige je spet nazaj. 10 ekip začenja novo ligaško poglavje. Še ena dolga podaja proti robu kazenskega prostora, to je ponovno priložnost in gol! Pester je bil prestopni rok v Murski Soboti, so okrepili ekipo željo, da spišajo odmeven rezultat v Ligi prvakin. Pogovarjali pa smo se zdaj že nekdanjo igralko Radomelj Medek, Sano Gerjol, ki se na novo pot podaja v Združene države Amerike. Začenjamo pa s predstavitvijo letošnjih prvoligašic. Z novo podobo in novim imenom. Ženska nogometna liga Triglav se po 7 letih znova vrača na 10-člansko zasedbo. V primerjavi z lanskim letom imamo 2 novinca, oba prihajata štajerskega dela, Aluminij in Tabor. Mariborčanke se vračajo po 4-letni odsotnosti. Ja, ekipa se mi zdi super, zelo smo povezana med seboj, to menim, da je tudi najbolj pomembno, tako da sem zelo vesela, da so me zelo lepo sprejele. V bistvu smo v lanski sezoni imeli pri DU17 puncah 10 izhodnih, tako da smo rekli, da če ne zdaj, kdaj, tako da je bil res trenutek pravi, da zdaj sestavimo člansko ekipo. In seveda smo zelo veseli, se pa zavedamo, da bo prva sezona zelo težka. Vemo, da z mlado ekipo še nimamo toliko izkušenj, kot jih imajo druge ekipe. Bomo pa čez čas, čez leto dve, toliko bolj konkurenčne. Aluminij je letos dopolnil svojo piramido. Pred 2 sezonama so se podali v Ligo mlajših, letos bodo imeli v tekmovanjih pod okriljem Nogometne zveze Slovenije vse selekcije. Na Aluminiju je bila vedno želja igrati članski nogomet, glede na to, da delamo z deklicami od 13 let dalje, da imamo dejansko vse selekcije zapolnjene, je tudi naš primarni cilj, da se članska ekipa napolni z to mladino, z potencialom, ki ga imamo v dekliških ekipah in da delamo na tem zgodbo. Z razvojno strategijo nadaljujejo pri Gažonu. Na Primorskem so vedeli, da lanska prva sezona ne bo preprosta. Cilj je bil osvojiti kakšno točko in to jim je uspelo. Članski ekipi bodo dodali še nekaj novink iz nižjih selekcij. Prvih 8 dni bo za nas dokaj naporno. Najprej gremo v Ljubljano k Olimpiji, v četrtek pričakujemo dobro ekipo Primorja v pokalu in naslednji teden Cerklje. Tako da v 8 dneh odigramo 3 tekme, kar je kar naporen ritem za mlado ekipo. Gledamo na vse skupaj pozitivno in komaj čakamo, da začnemo prvenstvo. Prvakinje prve sezone ženske lige, ki se je odigrala pred 31 leti, so bile članice Krima. Uspeha kasneje Ljubljančanke niso več ponovile, so pa iz njihovih vrst prišle številne vrhunske igralke. Pred 3 leti so začeli novo zgodbo, letos pa želijo storiti še korak naprej. Ostajamo realni sicer, ambicije so neka sredina lestvice. So zrasle definitivno iz sezone v sezono in isto pričakujemo naslednjo sezono, da bomo še se ukrepili, še dodali mlajših igralk iz naše piramide v ekipo in še bolj željni dokazovanja zmage višjih mest. Smo pa dobili tudi 3 okrepitve, kar se mi zdi zelo tako in kar se tiče z vidika igre in z vidika vzdušja v ekipi se mi zdi zelo dobro, tako da je kar. Klub z dolgo prvoligaško tradicijo so Cerklje. Gorenjke so stalnica ženskega nogometa. Z mladimi nizajo visoke uvrstitve, pri članicah pa jim še manjka zadnji preskok. Zavedajo se svojih sposobnosti in imajo jasne cilje. Začeli smo kar dosti zgodaj, oziroma pač tako, kak po navadi. Res je, da se letošnja sezona kasneje začne, kar je pač tudi dobro, da smo imeli več časa, da smo lahko pač dobro bazo naredili, oziroma da smo dobro pač si zasnovali trenažni proces. Cilj vsega skupaj je baza, delo z mladimi in v bistvu pač brez tega ni nič. Ne? V bistvu pol nekako veliki igralke z naše šole oziroma začetkov nogometa grejo pač v druge klube, tudi v tujino, tudi tako letos sta pač 2 igralki članske ekipe zapuščata in sta šle na študijo v Ameriko. Ko vidiš rezultat mladih deklet, ki se vključuje v nogomet, smo zelo veseli. V Ajdovščini pa je zapihal svež veter. Črno-rdeče imajo za sabo najboljšo prvoligaško sezono, za nameček pa so z mlado ekipo U15 v klub prinesle prvo državno lovoriko. V novo sezono vstopajo še močnejšo sponzorsko podporo. Smo sproščene zaenkrat, še nič ne dajo živci pred začetkom sezone. Delamo na treningih, dajemo svoj maksimum.
Pozdravljam to, da je 10 ekip, res sem vesel, bo pa liga zaradi tega tudi bolj zanimiva, bolj pestra, več različnih nasprotnic in mislim, da bo super. Če so v preteklih letih v Radomljah izgubljali nosilke, ki so se bodisi odpravile v Ljubljano ali pa Morsko Soboto in tujino, je letos trend pri rumenosrčnih drugačen. V kader so vrnili Jono Javorič, napad okrepili z Varjo Špiler, nov krmar pa je postal nekdani slovenski reprezentant Matej Mavrič Rožič. Pričakovanja so predvsem to, da stabiliziramo ekipo, da te mlade igralke pripravimo do trenutka, da bo lahko nastopale v prihodnih letih na višji ravni in pa da postavimo neke temelje z trenerskega vidika, da bojo punce zadovoljne in da bojo igrive na igrišču. V bistvu pač ambicije so, da se v bistvu čim bolj igramo, da se povežemo. V bistvu smo se že dosto v pripravljenem dobju, smo se povezali tako s trenerjem, kot z novimi igralkami. Tako da samo v bistvu pričakujemo, da bomo v bistvu celo sezono oddelali, kot smo si zastavili. V prestolnici bomo imeli napete derbije. ŽNK Ljubljana dela velike korake naprej. V lanskem finalu pokala so sicer morale priznati premoč Murinona, vendar so v prvenstvu vse bliže sosedam z Majčicam. Dvakratne državne prvakinje so izgubile Saro Makovec, v trenažni proces pa se po resni poškodbi kolena vrača Ana Milovič. Res me zanima, kakšna sezona bo, ko imamo tudi ene nove ekipe. Malo se je, ekipe so se tudi spremenile, pomešale, igralke, prihodi, odhodi. Tako da bo, mislim, da kar zanimiva sezona. Itak pa ciljamo na najvišje kot zmeraj. Mislim, da se bo tudi se od naših igral vsaka zaveda, kaj je njena naloga, pa kaj hočemo doseči. Pač s temi pripravljenimi tekmami smo zgolj sebe tipali, kaj lahko naredimo z določenim kadrom. Seveda smo bili oslabljeni tudi v tem smislu, ampak tudi priložnost za potem za nekatere druge igralke, da vidijo. Smo pa imeli tekme kot vsako leto izbrane pač močnejše ekipe, ker je potem tudi to lažje primerjava, oziroma kaj lahko pričakuješ, ko prihajajo pač težje nasprotnice. Pet zaporednih naslovov državnih prvakinj. Članice Murenona so nesporne favoritinje tudi letos. Domača scena jim ni več dovolj, odmeven rezultat želijo zabeležiti tudi v Ligi prvakinj. V vse večji meri uresničujejo strategijo podpisovanja profesionalnih pogodb. Prvovrstno presenečenje bi bilo, če ne bi postale prvakinje. Delamo ogromno na tem, da ostanemo oziroma, da smo po domače povedano klapa. Vemo, da je to eden od odločilnih faktorjev za uspeh v samem tekmovanju oziroma že naš rezultat. Naš cilj ostaja enak kot vsako leto, torej da osvojimo naslov prvakinje in pa pokalne prvakinje. Bomo pa videli že na prvi tekmi, kaj bo letošnja Mura. Igralke Radomelj Medek in Cerkelj so odprle letošnje ligaško tekmovanje. Krim se je napotil na gostovanje v Maribor. V Šiški so z Majčice pričakale Gažon Lelok. V mesto Burje pa so pripotovale Ljubljančanke. Zadnji obračun pod reflektori in v televizijskem prenosu pa smo imeli med Aluminijem in Muro Nona. Poglejmo. Tako vse je pripravljeno, da začnemo ženski prvoligaški nogometni ples v novi sezoni, medtem ko prva liga v moški konkurenci traja že od sredine julija, pa takole konec avgusta svoj boj za prvenstvene točke začenjajo dekleta. 10 klubov v prvi ženski ligi Triglav. Pravkar je Adam Bezjak dal znak za začetek tekme, verjetno najbolj nevarna. Nogometašica pri Muri pa seveda treba jo opozoriti še na povratnico med Črno-Bele oziroma na Fazanarijo. Torej tekma v Kidričevem začetkom ob 20. uri pa bo nekako zaokrožila ta uvodni krog novega. Prihaja iz razpadle ekipe, ki smo jo lani spremljali na Ptuju, torej Drave. In se prečka tako s tremi v brambi igra Kokol v zadnji vrsti, pa zdaj je priložnost in prvič se trese domača mreža.
1-0 v 12. minuti. Lepo je Ukrajinka pritekla v sredino. Zdaj lepa podaja na levo stran, priložnost za povišanje vodstva in žoga je v mreži. Živa Rakovec je zdaj sama zaključila tole akcijo v 17. minuti. Še drugič se je torej zatresla mreža aluminija na nasprotno polovico, tamle številko 16 usamljena v domačem napadu Zoja Kramer, pa nova priložnost za Muro in 3-0. Jana Malakova z drugim nocojšnjim golom, viša prednost gosti. Brez prepovedanega položaja, lepo mimo vratarke in potem natančen strel brez možnosti obi domači branilki, ki sta tekli na golovo črto. Lepa akcija, mislim, da je podala Špela Kolbel. Predložek Mure, strel in vratnica, vendar v drugem poskusu žoga v mreži, vendar bil je očitno tudi prepovedan položaj, saj tako je zapiskal sodnik Bezjak. Praktično spremljamo od prve minute enosmerni promet, le na gol igra, le na gol aluminija, zdaj je priložnost za Špelo Kolbel, lepa podaja, ali je šlo za prepovedan položaj, ne. Sodnik je zapiskal in pokazal na sredino, zdaj lepa je 4-0 in strelka Sara Makovec ob svojem debiju, ob povratku v dres Mure, prvi gol na prvi tekmi, torej za Saro Makovec. Zdaj prav na tak način, kot sem dejal, torej visoka žoga podaja v prostor do Sare Makovec, ki pa je samo podaljšala do Špele Kolbel, še nasmeh za fotografijo in počila je petarda v Kidričeve. Mura vodi še pred odmorom spet 5-0 v 41. minuti, torej kakšne lepše priložnosti si niso priigrale nogometašice v črnih dresih. Zdaj le mogoče priložnost za Špelo Kolbel, podaja na drugo vratnico, no in prvi gol v drugem polčasu smo pravkar dočakali, seveda na strani Mure in zdaj že pol ducata žog v mreži aluminija, v 56. minuti je svoj tretji gol oziroma hat-trik dosegla Jana Malakova. 35 golov Špela Kolbel in Jana Malakova pa po 23, torej skoraj 80 golov vse tri skupaj. Zdaj Špela Kolbel in žoga še sedmič v mreži, zdaj je torej stekel Mur in stroj tudi v drugem polčasu, na hitro so dosegli Morašice v 2 minutah 2 gola. Zdaj le žoga proti mreži in še osmič se je zdaj zatresla domača mreža. Sara Makovec s predložkom v sredino, pri žogi Špela Kolbel in gol, nov gol za Muro v Kidričevem. Zdaj lep strel Špele Kolbel, tudi ona drugič natančna danes. Na drugo vratnico in žoga je v mreži natančna, lepa podaja Sare Makovec, strelka pa še drugič na tekmi v 76. minuti Sivo Lobova. Le gol out
vsak trenutek pričakujemo tudi konec tega obračuna v Kidričevem. Naj ponovim še enkrat, pare naslednjega kroga, Mura Radomlje, Gažonca, Krim, Primorje in Aluminij. Tabor v tem trenutku pa tudi konec srečanja v Kidričevem. Pričakovana in zaslužena visoka zmaga Mure z 10-0. Pričakovali smo tako tekmo. Vemo, da smo močni, da smo kvalitetni. Aluminij moram čestitati trenerju, da je uspel sestaviti mlada ekipa, poletna ekipa. Vidi se, da dobro dela z njimi. Stali so odlično na igrišču. Trudili so se pač po svojih močeh, kvaliteta je bila na naši strani in temu primeren je rezultat. Tekmo smo šli z enim ciljem, da zmagamo, to smo dosegli. Zabili smo dosti zadetkov, mislim, da smo kar dobro igrali, se razigrali in dosegli ta cilj, po katerega smo prišli. Ja, tekma je bila tako, kot smo pričakovali, težko. Mi pač smo se taktično postavili, kako smo se lahko najbolj pripravljeni na nasprotnika. Vidi se, da imamo še dosti za narediti in jo, težki nasprotnik, da je pač taki rezultat. Tekma nekje po pričakovanjih. Rezultat pač je, kak je, tako da lahko je bilo malo manj, lahko je bilo tudi več, tako da. Recimo, ok. Zavidljiva postaja številka slovenskih nogometašic, ki so se odločile, da se odpravijo na študij onkraj Atlantika. Ena od tistih, ki je orala ledino, je Dominika Čonč. Sledile so med drugimi Pamela Begič, Sara Ketiš, Lana Golob in vratarka Melanja Pasar. Letošnje poletje je prineslo nove odhode. Igranje nogometa in študij bodo ponovem poskusile v Združenih državah Amerike združiti Lori Škul, Neža Čebašek, Julija Poplašen in Ana Gerjol. Se mi zdi, da bo zelo dobra izkušnja, da pač moram to probati, da vidim, kako bo. Najboljše mi je pa to, da bom pač ja imela možnost študija, pa da bom zraven tudi na dosti visokem nivoju igrala nogomet. Odločila se je za New Hampshire, šolala se bo slabih 100 km stran od Bostona, izbrala pa je študij psihologije. Ja, zaenkrat se bom posvetila Ameriki, dobro se bom pripravila, upam, da bom čim več igrala, čim boljš, pa bom pa videla za naprej. Za novo poglavje se je odločila potem, ko je bila v zadnji sezoni eden od stebrov ekipe. Čeprav ni dopolnila še 20 let, ima v prvi ligi 60 nastopov. S dobrimi igrami pa si je prislužila tudi že dres mladinske reprezentance. Nogometno kilometrino je nabirala v družini rumenosrčnih, tako kot mnoga dekleta pa je začela skupaj s fanti. Najrajše spominjam, ko smo prvi 13 pa v 15, ko smo imeli ful veliko turnirjev. Mi smo bili res ful dobra ekipa, ful smo se razumeli. Pač ja, imeli smo ful tekem, pa tudi spomnim se teh Uki Cupov, ko smo jih še imeli. Najbolj se pa spomnim, ko smo enkrat zmagali na Uki Cupu, ko smo imeli še Mariko. Pa je bil res dober občutek. Slovenska ženska nogometna liga hitro ponudi priložnost mladim igralkam, da se preizkusijo v članski konkurenci. Ana se je hitro povzpenjala in je le 3 leta zatem, ko se je pridružila mlajšim selekcijam, vknjižila debitantski nastop za članice. Ja, ful mi je smešen, da sem, ko sem prišla v članice, sem bila še med najmlajšimi. Zdaj, proti koncu sem pa že v bistvu med najstarejšimi. Ampak ja, se mi zdi, da sem kar veliko napredala v teh letih. Pa da smo tudi veliko naredile skupaj, kakor ekipa, pa tudi individualno. Tukaj sem mislila, da nastala najbolj močna prijateljstva, ker ne glede na to, če pač ne, ne trenira več ali pa Marge trenutno tudi ne zaradi poškodbe, to pač ne vpliva na naše prijateljstvo. Še zmeraj se družimo tudi tako izven in mislim, da pač tudi veliko drugih je, ki sem jih poznala, ki bojem sem, da še dolg časa v mojem življenju. V naslednjih letih posledila ameriškim sanjam, kombinaciji študija in kvalitetnih treningov. Ko se vrne, pa ne zapira nobenih vrat. V rumenosrčni družini jo bodo zagotovo sprijeli odprtih rok. Ja, zna se zgoditi, da bom še kdaj tudi se igrala za Radomlje, ampak bomo videli, kako bo. Brez Ane Gerjola z novimi okrepitvami so se Radomlje Medex odpravile v Velesovo popolni skupiček. Rumenosrčne so na Gorenjskem na zadnjih 7 ligaških tekmah le enkrat izgubile. Varja Špiler se je vrnila v nekdanje domače gnezdo. Prav sveža napadalka Radomelj je imela v prvem polčasu najlepšo priložnost, ko je že preigrala vratarko, potem pa so domačinke uspele žogo zbiti z golove črte.
Gostje so bile bolj aktivne, večkrat so uspele priti v kazenski prostor, vendar pa gorenjska čuvajka mreže Lara Rozman v prvem polčasu ni pustila žoge v gol. V peti minuti nadaljevanja še ena odlična priložnost za Radomlje, a so gostiteljice še enkrat združenimi močmi preprečile vodstvo nasprotnic. V začetku 63. minute pa vendarle veselje za Radomlje. Gerbec je izkoristila napako obrambe ter z levico ugnala Laro Rozman. Crklje so nato poskusile z nekoliko bolj napadalno igro. Omenimo poskus Jerce Plevel, žoga pa se je odbila v kot. Po petih minutah podaljška je sodnica Vanja Janković odpiskala konec obračuna. Predvsem smo zadovoljni z rezultatom, tudi to, da smo poizkušali na težkem terenu igrati, to je zelo pozitivno. Pomankljivosti so bile v fazi tranzicije. Tukaj pričakujem, da bomo v naslednjih tednih to izboljšali. Kar zadeva pa vse skupaj, pa lahko smo zadovoljni s tremi točkami tukaj v Crkljah. Ja, sigurno si vsi želimo sezono začeti zmago in nam je to trenutno uspelo in smo zelo veseli za to. Je res, da je bila težka tekma, ampak vse smo jo dobili in to nam da še neko dodatno motivacijo. Za razliko od lanskega leta, ko so se prav tako v prvem krogu srečale Crklje in Radomlje, so tokrat rumenosrčne zmagale z minimalno prednostjo. Lani se je končalo z delitvijo točk. Krim je 6-1 premagal Tabor. Največ golov je padlo v Ljubljani, s 13-0 je Olimpija odpravila Gažon Lelog. Primorje Tosla Nutri Cosmetics je vzelo točko Ljubljani, prvakinje igralke Mure Nona pa so 10-krat zatresle mrežo aluminija. Imamo 4 ekipe s polnim izkupičkom, Olimpija, Mura Nona, Krim in pa Radomlje Medex. Po eno točko imata Primorje Tosla Nutri Cosmetics in ŽNK Ljubljana, nato pa še 4 moštva z ničlo. Naslednji krog se začenja že v petek, derbi Mure Nona in Radomelj si boste lahko ogledali v televizijskem prenosu. Gažon Lelog bo igral prvo tekmo pred domačimi gledalci proti Crkljam. V prestolnici imamo derbi, v športnem parku Šiška se srečata Ljubljana in Olimpija. Istočasno bo nedalec stran potekal obračun Krima in Primorja, Tosle Nutri Cosmetics. V Kidričevem pa 2 letošnja novinca, Aluminij in Tabor. Še pred začetkom drugega kroga ženske nogometne lige pa se odpira sezona pokala. V sklopu četrtfinala v Ajdovščini igrata Primorje proti Gažonu Lelog. Tekma Radomelj Medex in Crkelj je prestavljena na 4. september. Se vidimo!